Čudovito občine. Čudovito imate. Pete si preštet, koliko tabel financirano strani Evropske unije je nabitih na teh objektih, ki ste jih naredili. Čestitam. Ampak dejstvo, da imate. Drugo pa samo replika, gledajte, evropski poslanec in evropski poslanci, slovenski evropski poslanci moramo imeti tudi samozavest v Evropskem parlamentu. In mene zmoti, da primerjamo Hrvaško za Slovenijo in smo tako ponižni, takrat, ko gledamo na Hrvaško. Poglejte si spletno stran EU Payments, danes zjutraj. Slovenija je tretja med evropskimi državami po najuspešnejšem črpanju evropskih sredstev v perspektivi 14-20, gospod Pukšič, ne 22. In danes sem bil skupaj za predstavniki Evropske komisije v Zagorju, kjer smo podpisali odločitev o podpori za 70 milijonov za razvoj te premogovniške regije. In Evropska komisija nam poje slavo speve, mi doma pa ne znamo samozavestno to priznati, da smo dobri.